Le nekaj ur peš poti iz Ljubljane sem naletel na košček raja, ki bi vam ga rad predstavil. Pa se sprehodite z mano do hiše Rozmanovih in do njihovega vrta, kjer boste po navadi srečali Nika. Živjo. Nik, lep pozdrav. Živjo. Obkrožen si z nekimi čudnimi pritlikavci. Tako. Bonsaji Tako. se jim reče. Tako. Kaj je to bonsaj? Bonsaj v bistvu izhaja iz kitajske besede bonsaj, ki v bistvu dobesedno pomeni drevo v posodi. Tako da seveda bonsaj je še veliko več kot le drevo v posodi. Povezan je z raznimi tehnikami oblikovanja in skrbe za drevo. Kako si ga ti spoznal? Kako si naletel prvič? Koliko si bil star, ko si jih spoznal? Z bonsaizmom se jaz ukvarjam že v bistvu, oziroma lahko bi rekel, da sem prvi bonsaj dobil pri 10 letih, teda ne tega, no. Potem sem počasi začel obiskovati razne razstave, delavnice. Ti pa si se lahko ukvarjal z bonsaji pri 10? Ja, pri 10 je bil moj najboljši vir informacij internet v bistvu. Kasneje sem zvedel tudi z slovensko bonsaj klub. In tam sem spoznal razne prijatelje, ki se prav tako ukvarjajo z bonsaji in tako se je moj napredek hitro večal. Tale pred nama je Japonec. Tako je. Kako da zdrži japonski bonsaj v Sloveniji? V bistvu to sploh ni velikega problema, ker Japonska ima v bistvu zelo podobno klimo kot Slovenija. Mogoče edino malo bolj vlažno. Tako da zime so podobne, poletje so podobna. Tako da, kar se tega tiče, sploh ni problema. Ni pa potrebno biti Japonec, niti japonski mojster, tako, da priješ do bonsaja. Tako. Ti jih najdeš kar v naši naravi. Tako. Tale pred nama je smreka, če se ne motim. Drži. Priti do bonsaja v bistvu sploh ni tako grozna težka stvar. Najlažje v bistvu iti v naravo, poiskati neko drevo, ki je zanimive oblike, ga izkopati, počakati, da preživi in ga nato počasi oblikovati v neko bonsajsko obliko. Tole je prav tako avtohtona vrsta, to je rešelika oziroma divja češnja. Še malo pa bo bujno cvetela. Tale je prav tako sedaj v, mislim, da 6. letu razvoja. Koliko let potrebuješ za takole? Povprečno bi lahko rekel, da kakih 5 let. Kakih 5 let razvoja. Seveda pa nekako pri listovcih traja dlje. Ker ponavadi moramo, gledamo pri iskanju v naravi samo na samo deblo. Nato pa vse veje rastemo na novo. Ni nobenih obstoječih vej. Tako da zaradi tega traja nekoliko dlje. Tukaj le imaš, kot bi rekel, malo delavnico, da lahko po stopnjah vidiva, kako to izgleda. Tako. Tukaj še nekaj več dreves v zgodnejših fazah razvoja, kot vidite, so še v plastičnih posodah, kar po v bistvu nima nekega velikega pomena, da to je zelo nedokončano. Veliko teh dreves je šele prvič ožičenih. Prvič ožičenih, kaj to pomeni? Ja, žičimo bonsaj, v bistvu žičenje je neka osnovna tehnika oblikovanja drevesa. Tukaj lahko se lepo vidi, pri žičenju je potrebno vsako vejo oviti z žico in s tem jo lahko v bistvu oblikujemo samo prošnjo. Praviš prva? Tako. Večkrat se to zgodi? Tako, ponavadi sta potrebni vsaj dve žičeni, da vsaj glavne veje ostanejo v želeni poziciji. Žica ostane na drevesu, dokler se ne začne zažirati v same veje. Ko se začne zažirati, je treba odmakniti? Tako. Tole je tudi en primer, ki ga še obdeluješ. Tako, to je ruj, prav tako avtohtona vrsta. Tudi še bolj v začetnih fazah razvoja. Drugače pa ja, pač veja se vedno debeli. In ko vidimo, da se začne žica zažirati v vejo, je potrebno žico odstraniti. Tako preprečimo nepotrebne poškodbe veje v bistvu. V Sloveniji nisi tako poznan, v Evropi pa v svetu pa kar kot uspešen bonsajist. Kakšne nagrade si že se prejel? Ja, udeležujem se raznih razstav po Evropi, prav tako v Sloveniji prirejamo na vsake 2 leti razstavo v Ljubljani. Ravno leto
letos sem razstavljal na najbolj priznani razstavi v Evropi, na Nalandestroksu v Belgiji. Potem sem bil že prav tako v Nemčiji, na Poljskem, Italiji, kar v velikih državih. Tale listavc je izjemen, tudi slovenskega porekla. Tako, tako. To je prav tako avtohtona vrsta. To je maklen oziroma poljski javor. Tukaj prav tako vidimo še bolj v začetnih fazah razvoja, tudi še plastična posoda. Se pa že nekoliko vidi glavna oblika debla. Nepoznavalci bonsaizma pravijo, da so bonsaji mučenje drevesa. Tako, je to res? Tako. Meni se zdi, da če žival mučiš, umre. Ne? Medtem ko ta drevesa so zelo lepa, zdrava, skoraj bi lahko rekel vesela. No, bom pa dal najboljšo primerjavo drevesa v bistvu. Drevo v naravi, na primer v hribih, on živi na robu v bistvu. Ima zelo malo zemlje, praktično živi samo v pesku, veter ga biče, sneg in tako naprej. Mi ga v bistvu prinesemo dol skriba v teh težkih pogojih, damo ga v dobro zemljo, ga gnojimo vedno in ko ga mi v bistvu oblikujemo, mu damo ga samo nekoliko v bistvu upomnimo na življenje v naravi. Tako da jaz tem sploh ne bi rekel mučenje dreves. No. Ko pa kupujem bonsaj v trgovinah, pa včasih ne prijem do tega pravega bonsaja. Tako. Zakaj ne? Verjetno po veliko gledalcev... Se da bonsaj tudi pohitriti? V bistvu ne. No. Zakaj so potem vrtni? Verjetno veliko gledalcev sedaj se sprašuje, kaj pa s temi bonsaji iz vrtnih centrov. To so v bistvu uvožene drevesa, ponavadi kakšne tropske ali subtropske vrste, ki so neprilagojene na našo klimo. Ne vem, uvožene iz Koreje, Kitajske, ki jih praktično delajo po tekočem traku. Vsa drevesa so enaka, za njih prav tako ni pravilno skrbljeno. Nujno ponavadi vsa potrebujejo presajanje, tako da pravi bonsaji sploh ne pravimo, da so to pravi bonsaji. Pa nas popeli skozi nekaj čudovitih primerkov, ki je tukaj pred nami. Tako, tole je rumeni dren, ta je ravno lani zmagal na razstavi v Ljubljani, bil proglašen za najboljše drevo na razstavi. Potem tole je prav tako ruj, tukaj je tudi še nekaj uvoženih dreves, tole je prav tako japonski beli bor. Potem verjetno bo zanimiv tale. To je v bistvu ameriški klek, ta drevesna vrsta je v bistvu zelo priljubljena v Sloveniji, ki se pogosto uporablja za žive meje. Koliko let ima že? Za tole v bistvu sploh ne bi rekel, da ima veliko let, jaz bi rekel kakih 20-25. Nekaj pa je, ne? Glaven vides, glaven namen bonsaizma je, ni namen to, da je drevo dejansko staro. Namen je to, da drevo izgleda staro. In za tega le dejansko bi brez problema lahko rekli, da jih ima kakih 100-200. Koliko pa sicer bonsaji zdržijo v letih? Teoretično bonsaji lahko živijo neskončno. Ker v bistvu mi moramo bonsaje na vsakih par let presajati. Presajamo sicer zaradi drugih razlogov, ne vem, kot da zamenjamo zemljo, porežemo novo zrastne korenine, pač da naredimo več prostorov v sami posodi. Ampak mi s tem, ko porežemo korenine, v bistvu pomladimo drevo. In tako pač zrastejo nove, mlade korenine in tako teoretično v bistvu drevo raste neomejeno. Zemlja je pa verjetno tudi zelo specifična. Zemlja najbolj pogosto se uporablja je neka japonski substrat vulkanskega izvora. Akadama je najbolj pogosta, potem uporablja se še, ne vem, vulkanski pesek oziroma pumis. Ki je živ, kanoma, ampak to so že bolj podrobne zemlje, za katere pa trenutno še ni potrebno poznati. No. Tukaj lepa, tole pa niso bonsaji. Tako, to so v bistvu, se reče, kozamona oziroma spremljevalne rastline. To se uporablja pri razstavljanju, kjer je v bistvu potrebno postaviti neko kompozicijo bonsaja in pa spremljevalne rastline. Nekako, da eno drugo dopolnjuje. Kot je šport lahko profesionalen, je tudi bonsaizem verjetno profesionalen. Kaj pa za domače ljubitelje? Si lahko privoščimo bonsaj? K-
kakšno obveznost s tem nakopljamo? Za domače ljubitelje sploh ni problem. Kot pravim, greš v naravo, skoplješ drevo, ki te je všeč, magar pripelješ do kakega poznavalca, da ti malo kaj razloži. Drugače pa edina obveznost, kar je pri bonsaizmu, jaz pravim, da je zalivanje, ker pač brez tega drevo odmre. Drugače pa seveda, če se želiš začeti bolj resno s tem ukvarjati, pa dela ne zmanjka. Ti jih imaš kar na vrtu, tako na prostem, tako, brez nekih... Tako. Je to popolnoma v redu, plus tega pa jih zalivaš? Seveda. Jaz tako rečem, če smerika pri nas v naravi raste zunaj, zakaj bi bilo drugače, če je v posodi? Njena biologija se nič ne spremeni, če je v posodi. Pač je potrebno, še vedno drevo potrebuje zmrzal v bistvu za preživetje, pač je navajena na našo klimo. In tako da, če za primer smerika ali pa katerokoli avtohtono drevo, bi najem izkopali, prinesli v dnevno sobo in postili noter, bi propadlo. Zagotovo. Če nam še tele malo predstaviš? Tako, tukaj so v bistvu tudi nekatere v začetnih fazah razvoja. Tukaj primer rušavja. Tole je tisa, ki jo sicer tudi pri nas raste, sicer je tale sicer z Anglije. Potem tukaj jagoda v cvetenju. Tako se najde marsikaj. Javor? Tako, javor, ta je v bistvu iz drevesnice. Tako da to je tudi dokaz, da se tudi v drevesnicah kdaj dobi odličen material za bonsaj. Čeprav ne vem, pa po mojih izkušnjah je to bolj malo kratno. Bukov? Ne, to je pa gaber. Gaber? Gaber, ja. Odkot prihaja? Ta je pa v bistvu iz sosednega gozda. 2 kilometra stran. Tako da tudi blizu doma se da kaj najti. Tvoje dopoldnevi so večkrat posvečeni hoji po gorah. Tako. Po raznih napuščih. Tako. Pač v iskanju pravih bonsajev so najbolj primerna kakšna milišča, kakšni taki tereni, kjer rastline v bistvu živijo praktično na robu. In na takih področjih je v bistvu največja verjetnost, da najdemo kakšno drevo primeren za bonsaje. Bonsaizem so povezovali stari japonski mojstri tudi z duhovnostjo. Kaj si odkril duhovnega ob tem, ko se ukvarja z bonsaji? Duhovnega praktično, saj jaz ne vem kaj, ker ne, mogoče tudi ne verjamem toliko v to, ampak pogosto ljudje pravijo, da bonsaizem pač pomirja, da je to nekaj dobrega za dušo, pa to, kar čisto verjamem, ampak verjamite pa, da ko ti neko drevo brez razloga propade po 5 letih dela na njem, pa ni to prav nič pomirjujoče. Tako da tudi bonsaizem bi lahko rekel, je kar dinamičen hobi. V Sloveniji smo kje? V evropskem nivoju, na svetovnem nivoju? Smo na karti bonsajev? Smo, zagotovo smo. V Sloveniji sedaj bonsaizem mogoče malo resneje, kakih 15 let mogoče. Zadnjih, ne vem, 7 let, 8 let pa vedno bolj pogosto, tudi druge države nas bolj opazijo. Smo tudi v Evropski bonsajski zvezi. Pred 5 leti, oziroma ne, pred 3 leti smo prav tako organizirali Evropsko bonsajo v Ljubljani, kjer so bila na ogled mnoga drevesa iz cele Evrope. Tako da Slovenija je vedno bolj razpoznavna. Deluje tudi društvo. Kdaj se dobivate, kako se dobivate? V Sloveniji imamo tudi bonsaj klub. Glede, nimamo nekih rednih sestankov, kako bi rekel, delavnice, tečajev, pač najbolje imamo forum, najbolje, da se zainteresirani oglasijo na njem, ga pregledajo, če imajo kakšno vprašanje, vprašajo in tako naprej. Nik Art je tvoja stran. Tako. Na internetu, kjer lahko dobimo več informacij. Pa še za konec pogledajva tega lepotca. Oziroma jih je kar več. To pa ni samo bonsaj, to je cel bonsajski gozd. Tako, to je v bistvu nek stil bonsaizmu, imenuje se gozdiček. Pač namen tega je pač, da ustvarimo neko gručo dreves, ki v bistvu predstavlja nek dejanski gozd.
To je prav tako ameriški klik, vrsta, ki se uporablja za žive meje. Enostavno iz drevesnice, brez nekega velikega znanja v bistvu se da to doseči. No. Trenutno se pripravljaš na kakšno tekmovanje, kakšno srečanje? Ja, ravno čez vikend za 1. maja imamo v Italiji razstava, kjer bom razstavljal in prav tako imel demonstracijo. Tako da za pregledati, za videti dosti po Evropi, so kaj vsak vikend kakšne razstave. Tako da dolg čas ni. Lepo hvala, Nik. Še kdaj? Enako.